Svetovalnica. Lekarna Ljubljana, zvesta vašemu zdravju. Drage poslušalke, dragi poslušalci, znova lepo pozdravljeni, dobrodošli v današnji svetovalnici in že takoj na začetku seveda tudi vabljeni k sodelovanju. Lepo jutro pa želimo tudi naši današnji sogovornici, sestra Nikolina je znova pred našim radijskim mikrofonom. Lepo pozdravljeni. Dobro jutro. Ja, nekaj tednov se nismo slišali in zato zdaj res velja vabilo poslušalkam, poslušalcem, da pokličajo, imajo zdaj možnost kaj vprašati in da tudi skupnimi močmi kaj novega odkrijemo, kaj pomagamo drug drugemu. Tako, vsak prispevek je dobrodošel in s tem bogatimo tudi naše kuharsko znanje, ko si ga na ta način posredujemo, kakšen nasvet, kakšna tradicija, ki traje, se dogaja, ne, in tako se nekje res obogatimo lahko to kuharsko znanje. Torej, svoje vprašanje lahko sporočite po elektronski pošti. Naš naslov je kuhajmo@ognisce.si. Seveda pa vabljeni tudi, da nas pokličete tisti, ki nimate te možnosti elektronske pošte. Naša telefonska številka je 01 512 10 00. Torej, vabljeni k sodelovanju, drage poslušalke, dragi poslušalci. Ja, danes se slišiva drugič v letošnjem postnem času, čez 14 dni, ko se bova po načrtih znova poživeli ki teden. Že lahko kaj pripravimo tudi za, ker prazniki se bodo potem kar hitro približali. Je že čas priprave, morda na kaj lahko zdaj že pomislimo in pripravimo? Ja, vsaj na to pomislimo, kaj bomo rabili, kaj bomo pripravljali, kakšni prazniki so to za nas, kar se tiče, da tudi pripravimo v kuhinji, a ne, poleg tiste duhovne, a ne. Ja, pogledamo, kaj zdaj rabimo, kakšno šunko in podobno, mesnino, katere vrste, kakšno, ali jo kupimo, ali jo imamo doma, tako da ne da vemo, kje je točno, ker zdaj ne bomo še ta teden. Drug teden je pa že kakšna peka lahko in v zadnjem tednu, da nekje si porazdelimo vsa ta opravila. V glavnem pa tudi, da kupimo tole špicarijo in podobne stvari, ki jih rabimo, če bomo potico naredili ali nekaj podobnega, dovolj moke, če kupiti moramo še ali bolj sproti kupuje se kdje, za kakšen hlebec kruha, za kakšne pleteničke in podobno, za menihe ni delajo. Ne te stvari pa, če želimo jajčka obarvati, da imamo ali čebulne olupke si že prihranimo, ne da pol še iščemo čebulo ali pa lupimo, pa nimamo dovolj, da jo zdaj prihranimo lepo suho, damo vrečico in to je na dosego roke. Za tudi druge take rekvizite, ki so nam nekje potrebni, in kar vsaka gospodinja, vsaka družina nekje ima rada v velikonočnih praznikih za kakšno, kaj vem, okrasitev in podobno, kako naj rečem. Pa tudi glede obovala, ne, da se spomnimo tudi, kaj bomo oblekli, ker to je največji praznik, za katerega si marsikdaj lahko šele novo obutev ali kakšno oblekco kupi, zlasti otroci smo tako dobili za veliko noč. Seveda pripraviti treba tudi prtičke, ne, košarice, ki bomo nesli k žegnu, da priskrbimo hren. Je za jajca zdaj le še prezgodaj, mogoče v naslednjem tednu ali pa čez 14 dni, ne? Ja, zato je še vse prezgodaj, tole jajca, kuhanje, mesnine, pa to so zadnja dva dni velikega tedna potem že, a ne? Ampak da jih pravočasno si naročimo ali da vemo, kje jih bomo dobili, če jih nimamo domačih. Drugo je tole, kakor je treba za obarvanje in podobno, ali kakšne podstavke, za košaro, seveda, to je tudi treba pogledati, kje jo imamo, a imamo spravljeno, a nam je čedna ostala, ali bo treba kakšno drugo si umisliti, tudi za kakšnega tamaliga, recimo eno košarico, kjer bo letos lahko tudi se udeležil tega blagoslova jedi veselje, ki ga že lahko pripravljamo otrokom in z otroki.
Ja, torej, to bo taka daljna priprava na praznike, ampak prav je, da mislimo na to tudi v tem postnem času, ko se duhovno pripravljamo na Veliko noč in krepimo našega duha, tudi kot smo slišali v prejšnji oddaji, tudi s pomočjo hrane. Zato, drage poslušalke, dragi poslušalci, če imate seveda to vrstno vprašanje, potem vabljeni, da nas pokličete in da skupaj rešimo kakšno vašo kuharsko zagato. Ja, zdajle je ura 8:05 in kot mi sporoča tehnik Miha, je z nami že poslušalka Cvetka. Pozdravljeni, Cvetka, dober dan. Dober dan, Cvetka iz Kopra. Rada bi vprašala za mesno rolado. Jaz imam mleno meso, naredim kot za polpete, poprom, posolim, raztegnem in venim gor jajca, kuhane jajca, olupljene in pol skupaj hnetem. In kar denem peč, se mi poči po vrhi, zdaj kaj bi mogla, ali s kom namazati, ali kaj bi mogla narediti. Ja, dovolj sočno meso nadev morate narediti, a ne, da ni presuh. Zlasti, če daste kakšen košček kruha noter, da je ta namočen, da je sočen, da se dobro vmeša, če ne, glejte, ta posrka vlago in takrat popoka. Pa če je previsoka temperatura tudi in po vrhu lahko seveda namažete, lahko tudi z kakšno vodo, z juho, recimo žlico, dve juhe med peko, kdaj tudi kot pečenko polijete, če imate v pekaču ali v modelu. Potem na zadnje, glejte, ko je že lepo majhno skorica narejena, ko bo zdaj pečeno, če imate malo smetane, zlasti kisle smetane, lahko je tudi taka kuhana iz mleka, jo vmešajte z eno žlico in to pomažite po vrhu, pa lahko izključite pečico, pa se to lepo vsrka in je ena krasna skorica, ki se da lepo rezati, se ne bo drobila. Ja, to je dobro. No. To, jaz ne delim, delim samo sol pa popr, delim. Zdaj ne vem, če je še kaj potrebno. Za dober okus, glejte, vam je poleg tega še zelo dober okusen česen, ker se ne bo izstopil, se ne čuti, fino stritega ali fino se sekljajte, umešajte. Zdaj, ne vem, jaz petršilj se sekljan dam, tudi brez skrbi noter, zmrznenega, kar postrgam iz posodice, kjer imam spravljenega, če imate, ni pa to za obveza. Lahko pa če daste bi dela malo moke, zmešala ne skupaj, kaj bi bolj držalo? Ne, moke ne. Jaz tega nič ne dajem, samo kole dobro, eno tako sočno mesno maso naredite, razgrnite in pol si pomagam s kartico lepo skupaj, da ovijem to, preko jajčka ali kakšne krajnske ali hrenovko tudi lahko položite. In so kar lepi odrezki, zrezki, ko narežete na krožniku. No, s tem si takole, ali pa malo gorčice lahko pridate tudi v tole, vsaj nože v vrh, pol kavne žličke, ne vem kakšno velikost mase imate za to. No, a kar noter samo vmešam noter? Ja, noter in jaz dam samo en jajc oziroma en rumenjak. Aha, dobro, bom poskusila tako. Hvala lepa. No, tako prosim, nasvidenje. Hvala lepa, Cvetka, za vaše vprašanje. Srečno in uspešno pri pripravi mesne rolade. Tako vabljeni, drage poslušalke, dragi poslušalci, 01-512-10-00 je naša telefonska številka. Na naš elektronski naslov pa se je oglasila poslušalka Janja. Slišala je, da je poslušalec ali poslušalka, ne vemo točno, spraševal, če lahko dela zavitek iz marelic iz kompota in ga je zanimalo, kako popivnati odvečno tekočino. In Janja mu svetuje, da sadje posuje s prepraženimi drobtinami, potem pa še z ovsenimi kosmiči. In če so večji, jih predhodno zmeljamo. To velja za vse zavitke iz zamrznenega sadja, svetuje Janja. No, dobra ugotovitev oziroma izkušnja. Seveda, da vlago posrka, ne, to se je šlo takrat za tale biskvitni zavitek, verjetno, kjer je treba, da ne more nekaj pronicati pregloboko in je premoker in razpada lahko. No, dobro rešitev. Se tudi, ali pa mogoče še z orehi, z piškotnimi drobtinami samo, da ni treba pražiti drobtinica, ne posebej. Lahko pa jih, ker s tem obogati tudi kalorično tale zavitek rolado, a ne po domače.
Ja, dobro. Hvala za nasvet, za to izkušnjo, kar bo več komu prav prišlo še. Tako, tudi vam, Janja, res hvala lepo za sodelovanje. Potem pa, ja, v postnem času smo, vprašanje je, radi pripravljamo jedi na žlico, kako dobro pripraviti ješpren? Zelo dobro, no, kakor ga pripravljajo, namočijo, pa potem, ko vre, drug dan, drug dopoldan, prva voda, da vre, zdaj, ki je namočen, 5 minut, par minut, nekaj vre, potem pa ga odcedim in zalijem z drugo svežo vodo ali s kakšnim ostankom juhe, ki je ostal prejšnji dan, ali imam v hladilniku lonček juhe, 2 deci mogoče. V glavnem zalijemo z čim bolj vročo vodo in v njo, zdaj, ko bo zavrel, pridam vso narezano zelenjavo, ki jo smo si pripravili, narezali na koske, kot za neko francosko. Pa to je korenje, zelena recimo, če imamo tako doma spravljeno, ali tudi na kocke narezano v skrini kaj, še iz ozimnice, bomo pa tisto dali, ampak tisto vzemem iz skrinje, tako je splaknem in dam v juho, v vrelo vodo, v vreli ješpren in podobno. Kakšen košček cvetače, storž cvetače recimo, malo graha lah damo, kateri imajo radi fižol, samo moraš ga tudi prej namočiti, si skuhati in ga pridamo, kol ga želimo, recimo, kakšno zelenjavo še. No, pol pa prepražim na maščobi čebulo. Če delam čisto brez mesnega dodatka, lahko je to prepražena čebula na zaseki, naprimer, kar je zelo, zelo okusno. In ko je tako postaja zlato rumena, pridam še sesekljano žlico paprike, ki imam tudi v vrečici, tako v skrini, splaknem čez cedilo, dam na to čebulo, ki se popraži s tem in potem takoj stresem v taleričet. Zdaj, če nam je malo zelenjave, pa tudi nimajo radi te in one, a ne, zdaj korenček in podobno, neke stvari so lahko, kaj pa je to, pa ne jejo. A ne. Tisto opustimo in lahko en krompir not narežemo. Tudi na take kockice, ga damo tudi kasnej, lahko kuhati med vrenjem, 2 lovorja ali 3, koliko lovorja liste dam. A ne. Že solimo, da se ričet razsoli, a ne, ker zdaj sam ješpren potem ne bo slan, če ga mi solimo šele na koncu. A ne. Rajši manj, pa potem samo še dopolnimo, koliko je potrebno. Tako da zdaj je brez vsake mesnine, prekajenega mesa, ali pa če samo skuhamo nocjeno kranjsko klobaso, ki potem lahko porabimo za kak narezek in podobno, tako da je samo en dopolnjen okus, da nam ni treba dajeti kakšne kocke. Tako, peteršilj potresem predno gre na mizo in je tak lep pisan ješpren, bolj pač čisti zelenjavni in je dobrega okusa. Ker ta čebula, ja, pa česen stisnem, točno prav, ko je pražena čebula, papriko dam gor, ko se ta praži, začne dišati še česen, 2-3 krat pomešam, pa že v ješpren. Česen ne smemo pražiti, ne, to je edino, da nam ne zagreni in je potem, majhno, reš pokvarimo s tistim, kakor pa, če ga reš ne bi dali. Kot vidim, obstajajo različni triki, kako naredimo dober okus ješprenja, čeprav v njem dejansko ne bo mesa, ne, na krožniku, ampak je pa šlo nekako mimo, ne, to meso ali mesnina. Ja, se je to ravno. Ali pa, če imamo kakšen ostanek zrezka in podobno, ne, takšno majhen košček pečenke, to lahko fino, tudi prav tako narežemo in damo proti koncu kuhanja, da se skuha in skoraj se ne opazi, pa vendar spet dober so okus naredi. Vsaka taka mesnina, ki je nekje bila prejšnji dan pripravljena, ni veliko, ni za vse, ki je le, pa tudi na ta način se lepo, na svež način spet lahko servira. 8:14 je ura, spremljate Radio Ognjišče in oddajo Svetovalnica, naša gostja je sestra Nikolina in vabljeni k sodelovanju, svoje vprašanja lahko sporočate po telefonu 01-512-10-00, torej 01-512-10-00. Seveda pa nam lahko tudi pišete, naš elektronski naslov je kuhajmo@ognjisce.si. Vabljeni k sodelovanju, drage poslušalke, dragi poslušalci. Naslednje vprašanje po elektronski pošti je prišlo, kako pripraviti krompirjev golaš.
torej golaš iz krompirja. Dobro. Krompir se zdaj tudi olupimo in narežemo lahko na krhliče, lahko so bolj na kocke, ne predrobne, ne kot za francosko, takole, da so kar centimetrske naprimer, pač čist po želi, kakor gospodinja golaš pripravlja. No, krompir imamo, čebulo narežemo, brez čebule ni pravega okusa oziroma je bolj taki prazna. Ne? Čebulo dam na maščobo, jo posolim, pa prilijem, bi rekla, pol deci vode ali pa deci, zdaj, če je malo večja količina. In to pristavim, da se najprej čebula pokuha, potem pride do praženja, ko zmanjka vode in tako, še ni začela niti rumenec, pa pridam lepo ocejen krompir. In zdaj pa je treba pražiti, kar večkrat pomešati, kakor kak mesni golaš, ker krompir zdaj odaja tale škrob, ki se pa veže za dno, lepi. In če bomo pogosto pomešali, da krompir spražimo, da naredi kot eno ovojnico, a ne? In je potem tudi čist drugega videza in bo dal dober okus. No in zdaj krompir je tudi popražen, se že dno prijema, a ne? Prav majhno je že oranžno dno od tega škroba, nič hudega, to bo še boljši okus naredilo potem. No in zdaj zalijem. Koliko rabimo juhe? Pol litra, še liter vode prilijemo, in tako en lovor pridam, potem posolimo tak, že čebulo malo solili, potem še malo krompir posolimo, vedno pa previdno, rajši precej manj, kakor pa dovolj ali pa preveč. Potem pa naredim podmet, zdaj, ko je krompir skoraj kuhan, vzemem malo paradižnikove mezge, raztopim jo, pa primešam žlico dve ali žlico pa pol moke. Pirino moko dam, lahko kakršno kdo uporablja za podmete, za kakšno zgostitev, to je od spet gospodinstva odvisno. No in tole razmešam, da je tekočina in zlijem zdaj v vrelo tole juho, ki potem pride majhno tudi do lepe barve in je en tak okusen golaž. Primerno gostlat, ker tudi škrob iz krompirja majhno gosti in čebula se lepo razkuhala, nikjer je ni videti, kar je marsik je zelo pomembno, da ja, nič ne vidijo se tiste rezince čebule. Zlasti, če jo nismo preveč nadrobno narezali. Ne, pa še zelo pomembno tisto praženje krompirja na začetku, ne, da dobi res ovojnico in da ostane potem krepak. Ne? Tako, ker če mi damo kuhan krompir samo ali pa dva, trikrat pomešamo, zalijemo, krompir se bo razkuhal, zlasti, če je tak tabel krompir, ki je za kuhanje, ki se razkuha, ki je za pire, bolj kot za kaj druga in imamo malo koško potem v tem golažu in je skoraj ena krompirjeva, kak bi rekla, kremna juha, no, s kakimi koški. Zdaj tudi pa česen lahko tudi pridamo, ni pa nujno, zdaj, kjer ga uporabljajo, je vedno za dober, dober okus. Tole je v glavnem, če imamo kaj pečenkenega soka, od kakšne pečenke, belega mesa, piščančega ali svinskega in podobno. Ta sok vedno po tisti nedelji ali pa po tistem pečenju, ko se sprazni posodo, iz posode precedim, maščobo lahko se porabi ali umakne in se ta pečenkin sok da za pridobitev boljšega okusa, če je potrebno. Tako da kakšnih tehle vegeta ali kock niti ne uporabljam za tole. Ker se da čisto ta na naravni način. Pomembno je res praženje čebule in same sestavine, ki je glavna za tisto jed. Tako, zdaj pa greva znova k telefonu. Poslušalec Mirko s Ptuja kliče. Dobar dan, Mirko. Pogdaj. Dobar dan. Dobar dan, želim. Rad povedal recept za miške, za diabetike. Ja, zelo dobro. Ja, to je ena kila moke, ja. Potem liter tekočega jogurta, potem pa dva suha kvasa, ja, ta suhi kvas, ne? Ja, dve vrečice. In šepe soli, plako, pa se da tudi še ena jajčka. Uh-huh. Ja, to vse umetnosti, se to zmeša tam in
To se je bolj zvečer naredi, ko moraš čez noč stati. In to se malo potli še prezrače iz kohovnica, da vsak stran po 10-krat se lepo pokrije za polje ali še en god. In se posti čez noč. Aha. In to naraste po noči, lepo raste. In to sam potli se isto delajo, kako na miške za veliko žico, ali vroče olje, ali masno. Olje daje. No, in se ja, to je to najbolj znaje, to je najbolj enostavno in to za vedeti, ker pa če lahko potli malo posladkajo gor, če ena baša drugače, pa je zelo okusno to. Aha. Ja. Ali ja. Kakšen vanilij mogoče omešajo že prej lahko, da ni treba sladkorja po vrhu. Pa dovolj velika posoda najbrž, da lahko to vzhaja, da ne bo... Ja, velika mora biti. Večja mora biti, ja, ker to vzhaja lepo počasi v hladilniku. Ja, lahko pa se potle, ali pa če ne, če preveč kila moka, pa se potle na polico naredi, ne? Seveda. A uporabljate kar belo moko ali kakšno drugo? Belo moko. In to je lepo se premeša, vse skupaj. Ja. Kvas malo raztopim v mleko, čist malečko, ja. Da to... In potem se to tam premeša in se prezrači. Mora se prezrači te fajne, da potem pa se ta hladilnik. In drugo, jutro bo polna skleda. Ja, in se spet premeša lahko s kuhavnico nič, in... Nič več premeša. Samo začne se delati z žlico, kako se za olje, namoče žlica. Zajema se samo, ja. Zajema in se dalje popraži. In to vsaka leta mišlja, pa so okusne. Okusne, ja, tako je lahke. Pač, ja, zdaj pač, kako bi rekel, za diabetike, ne? Da pač, ker ne more vsakega, ne? Se to ravno, ja, da je brez in se še lepše naredijo. Se pravi, so lahke in verjetno bi bile kar vsem odgovarjale na vse zadnje. Bolj posladkajo, kjer je lahko, a ne? Ja, jaz delam taki, ne? In to je dobro. Ste zadovoljni. Sladko ne boli, ker ste maličko posladkano gore za prvi štap cukrom, ne? No, hvala. Ja, lepo, hvala za tak dober recept. Ne, to je res, in to je tako okusno potem, da jesem, da so krhke. Tako je prav tiste krhke, mehke so tako fine. Lepo. Hvala Mirko, za vaš svet in klic. Dobro, lepo, naprej še želim, pa z Bogom. Ja, hvala enako in z Bogom. Z Bogom na Ptuj. Hvala, Mirko, za vašo izkušnjo. Marsikomu bo zagotovo tole pomagalo in si bo pripravil tele miške. Poslušalka Bojana iz Radelj je svoje vprašanje kar zaupala našemu tehniku Mihu. Kako se naredijo ajdovi kvašeni cmoki? Zanima našo poslušalko. Zdaj, tudi nekaj pšenične moke treba zram pridati. Kakor da bi šla delati en hlebec ajdovega kruha. Posoli tole moko, zdaj je večja količina, jo je treba popariti. Da tudi lepše se veže, boljša aroma, okusim se. Potem pridam, ko poparim moko, pridam še belo moko zraven, vsaj lahko je ena tretjina bele, pa ostalo je ajdove. Kvas posebej raztopim. Zdaj na pol kile moke recimo skupaj, ker te je kar nekaj ali pa malo več mogoče odmeri, pridajne dve deki kvasa, v mleko raztopi, tole prida in z roko napravi testo. Eno tako srednje mehko, ne premehko, ker bo mehno še vlago spustilo oziroma počasi naj priliva, gnete z roko en čas, zdaj, ker je že toliko ohlajeno, da dobi ta pravo gostoto. Ker če prehitro prilije in potem dobi kar gosto omako samo lahko. A ne? No in tale testo je zdaj hitro pregneteno, ni treba veliko in ga pusti lepo vzhajati. No potem pa naredi jaz bi ga dala zdaj na desko, tole za valjanje in na pomokano desko tole testo ga oblikujem v svalk in z mok na to paleto oziroma tole lopatko zrežem v primerne cmoke in jih lepo oblikuje tako na deski, pomokani, moka si tudi roko lahko oziroma mora in vse enake velikosti naredi in jih potem takoj zakuha v vrelo vodo.
Tako da počasi, počasi vro. Na drug način, da bi pa ne delala posamezno cmoku, pa lahko v prtič zavije vlažen, kako štrukle kuhamo, da kuhat, se lepo nakuhajo, ko je kuhano, samo da spet na pladen, nareže in poservira. In zabeli z drobtinami, z ocvirki, to, kar imajo radi, ali pa posladka celo lahko. Koliko ajdove moke, koliko druge moke naj vzame za te cmoke? Za recimo, če bo vzela 35-40 dekagramov ajdove moke, pa še 20-25 dekagramov bele moke. Ne? Ena taka količina, zdaj, če je že kdaj delala, že ima eno tisto osnovno količino, ki jo uporabi. In potem cmoke pa delati kot za ene, kak bi rekla, ene manjše breskvice, a ne? Da se potem tudi hitreje skuhajo. No, zato. To je to. Pol pa, kot sem rekla, dve deki in pol kvasa, 25 gramov na primer, ki ga raztopi, polna žlička soli, ki jo damo takole v moko, pa takrat prilivam vrelo vodo, dokler zdaj je odvisno od vrste moke, te ajdove, kvalitete. Veliko moke vode porabi, da naredimo ene take žgance. Pa razkopljem, pridam belo moko, potem kvas noto v tole belo moko pristavim, vzhaja in naredim testo. Dobro. Slavica iz Kranja vas sprašuje, kako bi uporabila vodo od kuhanja ajdovih žgancev. Zdaj, če kaj kuham, na primer, da kje pride za zgostitev, kakšna kremna juha ali zelenjavna juha, na primer, da je tisti dan, ne, pa nam nekaj malega ostane, zdaj da ni prečista, ker zelenjavno juho, kjer je noter fižol, korenje, pa še zelenjava, ki jo imamo, delam v čisto juho, brez moke, že brez vsake zgostitve in tu nam prav pride kakšna zajemalka, takšne škrobne tekočine še. Ali pa od testenine, prav tako. Zdaj, če pa kak kruh peče, tam z veseljem se uporabi taka moka, pa je pirin ali je beli kruh ali bo ržen kruh, se vsako vrsto moke se lahko tole uporabi, žgančevka rečem. Ja. Ali pa kakšna krompirjevka, ki bomo kruh umesili, pa smo pire delali, pa nam je ostalo nekaj vode, ker smo ga z vodo naredili, ne z mlekom recimo. Ali podobne tele jedi, ki kuhamo, pa ostanejo take tekočine, ki so zelo kvalitetne, vsekakor boljše, kakor čista voda. Ne? Spravi, ničesar ne zavrzimo prehitro, ker nam lahko še prav pride. No, v glavnem pri kuhi zdaj imam to veselje, če se tako vzeme. Te stvari nikjer ne zavržem niti za eno žlico. Tako. Prav pridejo, se pravi, bodi si v juhu, bodi si v kakšno omako, v golaš ali v kakršenkoli golaš, lahko je goveji golaš s krompirjem, goveji golaš s fižolom, na primer stročim. Kako prav pridejo tile odcetki takih, bodi si testenine ali kaj za zgostitev, nam ni treba nobene žlice druge moke dati ali pa zelo minimalno. Ja, kar nekaj iznajdljivosti je potrebno, ampak se da pa tako lepo rabiti in prispevati tudi k čim manj odpadkom v okolju. Ne? Še to povrh, ja, da ne zavračamo, da ne mečemo v kanal in podobno, kakorkoli, kjer je žival pri hiši, tam se vse s pridom uporabi, ampak zakaj bi zavračali to, kar je za nas še boljša jed potem prišla. Ja, najlepša hvala, sestra Nikolina, za vse današnje odgovore, nasvete in recepte in želimo vam še naprej lep blagostoljen postni čas. Ja, hvala enako tudi vsem poslušalkam, poslušalcem, a ne, vsem gospodincem takole na tej liniji, pa blagoslova pri delu tudi samem, da je veselje, ki ga imajo, ga še krepijo. Spomnila se edino kakšnega jagenčka iz biskvita, lahko spečemo pa že ta teden. Se, to marsikdo že dela, kdor ima modelče, ga bo z veseljem mogoče že naredil, enega, dva ali pa tri, ne, in tako spotoma, kdaj je kosila, malo manj zadelati, lahko pa še nekaj spečemo. Sicer pa več o pripravi na veliko noč tudi v naslednji oddaji, čez 14 dni v velikem tednu. Za danes pa je to vse. Drage poslušalke, dragi poslušalci, hvala za spremljanje, hvala za sodelovanje. Na svete sestre Nikoline seveda lahko poiščete na posebni spletni strani, pa tudi kot podcast so na voljo. Zato vabljeni
da nam sledite na tak ali drugačen način. Vse dobro, z brizi želim tudi Matjaž Mrljak in z Bogom. Svetovalnica. LL Viva. Specializirana prodajalna z medicinskimi pripomočki. LL Viva.